Dobar dan, dobar dan, lepo zdrav vsem skupaj, vsem, ki ste prišli na tiskovno konferenco Zbora za republiko. Torej, nahajamo se v času, ki je za skupno prihodnost naše domovine ključen, v času, ko je potrebno popraviti precej stvari za nazaj, v času, ko se v parlamentu sprejema fiskalno pravilo. Prav s tem namenom, da bi omogočili neko narodno enotnost na tej tako pomembni temi, je danes Zbor za republiko sklical tiskovno konferenco. Svoje poglede bomo predstavili v imenu zbora dr. Andrej Umek, dr. France Cukjati in na koncu tudi sam. Želimo pa, da bi to prispevali na nekem skupnem naporu, da to breme, bi rekel, prenesemo in ga na koncu te poti, ki nas čaka, odložimo za boljšo prihodnost. Torej, govoril bi o fiskalnem pravilu, o njegovi potrebi po implementaciji, govoril bi tudi o razmerah v slovenski družbi, ki se mnogim, ki to kritično spremljajo ali spremljamo, ne zdijo tisto, kar bi morali biti. Tako da jaz bi prosil na samem začetku za poglobljeno analizo pomena fiskalnega pravila, pomena fiskalnega pravila v domačem in v mednarodnem kontekstu, v kontekstu naših maastrichtskih obvez, ki so vodile slovensko pot v Evropsko unijo, da bi spregovoril dr. Andrej Umek. Prosim. Ja, hvala lepa. Glejte, jaz sem pogled na zlato pravilo skušal dvigati na nivo vsakodnevne politike in ga pogledati nekako z nekega višjega, bolj ekonomsko temeljenega zgornjega kota. Vpis zlatega pravila v ustavo vrača zaupanje mednarodnih finančnih institucij v Republiko Slovenijo in s tem odpira možnosti za financiranje slovenskega gospodarstva po še sprejemljivi ceni. To bo vodilo do gospodarske rasti in novih delovnih mest in s tem seveda izhoda iz krize. Drugačna odločitev podaljšuje finančni krč, podaljšuje gospodarsko krizo z vsemi njenimi socialnimi posledicami. Vpis zlatega pravila v ustavo omogoča slovenskim volivcem boljši nadzor nad izvajanjem proračuna in s tem izboljšuje delovanje slovenske demokracije. Ni več možno spreminjati stvari in jih nekako delovati pod mizo. Mednarodne, že sprejete obveznosti Republike Slovenije se z vpisom ne spreminjajo, ostajajo popolnoma iste. Ponovno se zavežemo, da bomo vse svoje obveznosti, ki izhajajo iz maastrichtskih kriterijev, sedaj res spoštovali. To je nujno potrebno, ker je Republika Slovenija v preteklih letih dogovore in dano besedo prelomila. To je seveda tudi vodilo do nezaupanja mednarodne skupnosti v naše finančno poslovanje in s tem do, recimo, izredno visokih obresti na državne obveznice. Za države, ki so maastrichtske kriterije spoštovale, PIS nima te teže, kot jo ima za Republiko Slovenijo. To je popolnoma jasno, ker one svoje besede niso prelomile, mi smo se pa tukaj dejansko obnašali tako, kot se država ne bi smela. Vi dobro poznate v mednarodnih odnosih, v diplomaciji poznano pravilo Pacta sunt servanda. To klasično pravilo je Republika Slovenija v pogledu financ očitno in jasno prelomila. Z vpisom se torej vračamo v krog držav, ki niso države visokega rizika. To je bil eden od osnovnih ciljev za prevzem evra. Maastrichtski kriteriji so smiselni in osnova za uspeh katerekoli mednarodne valute. Brez maastrichtskih kriterijev mi nimamo mednarodne valute in s tem seveda tudi ne evra. Predvsem pa preprečujejo upade posameznih držav v sistem evra,
in s tem neutemeljeno prerasporejanje ustvarjanja in ropanje državljanov z emisijo, ki je, tako se je tudi pri nas včasih reklo, prihodek proračuna. Vi se verjetno še vsi spomnite, da v Jugoslaviji je bila emisija prihodek proračuna, proračunska luknja se je vlikala z emisijo, tudi v času evra se je to seveda v manjšem meri dogajalo, to je poganjalo nepričakovano visoko inflacijo in ta inflacija ni pomenila drugega kot ropanje državljanov, ki niso tist dan, ko so nekaj dobili, tudi že vsega porabili. Mislim, da se mi v te čase ne učemo vračati, ravno mednarodna valuta z nekimi sidrnimi točkami, ki so v Maastrichtskem sporazumu dane, da deficit ne sme preseči na letni ravni 3% bruto domačega proizvoda in globalno 60% domačega proizvoda, to se pravi v celoti, tam je države, kjer je to že presegel, se morajo v doglednem času vrniti na te meje in te omejitve. To se pravi, tukaj je seveda izredno močno. Če hočemo naše gospodarstvo imeti stabilen razvoj in finančna sredstva po zmerni ceni, kar vodi seveda iz krize, je nujno to pravilo upisati. Ustavo, zatega, ker na nižjem pravnem nivoju, to se pravi mednarodnega sporazuma, se očitno ni spoštovalo. Zatega pač se zahteva, da to dvignemo na nižji nivo. Ne poznam nobenega na konceptu pravične družbe temelječega argumenta proti vpisu. Za veliko tehnih argumentov za vpis obstaja, upam, da sem nekatere od njih povzel v zgornjih točkah. Jasno je, da ni razen užaljenega ogleda posameznikov nobenega argumenta proti vpisu tega pravila v ustavo. To je ekonomsko, ne naredimo nobene spremembe. Vse, kar je v zlatem pravilu, je že zavjeto v maastrichtskih pogodbi in ki jo bi morala Slovenija tako ali tako spoštovati, če hoče biti v tistih krogu držav, katerih mednarodne finančne institucije zaupajo. S tem je res ta predstavitev končal. Hvala lepa. Hvala lepa, dr. Umek, za to zelo, zelo izčrpno analizo. Zdaj bi pa našo konferenco nadaljevali s tem, da bi dr. France Cekjati predstavil nekatere sporedne vidike tega, kar je govoril dr. Umek. Tako prosim. Hvala. No, vsekakor ob teh aktualno političnih dogodkih, ki smo jim priča zadnji dni, je treba te dogodke tudi nekako drugače z druge strani osvetliti, da dobimo celotno sliko stanja v Sloveniji. In ta dodatno osvetlitev seveda utemeljuje tudi našo dodatno skrb in zaskrbljenost za Slovenijo. Najprej glede fiskalnega pravila, o katerem se bo odločal državni zbor, treba je reči, da slovenske izkušnje so morda drugačne kot nekaterih drugih držav v Evropi in sicer kažejo, da ob težavah gospodarstva in zmanjšanem prilivu v proračun, pa če ni možna inflacija oziroma emisija, se vlade kaj rade zatečejo v enormno zadolževanje. Spomnite se po 2 milijardi na leto. Torej, če mi tega ne ukrotimo s fiskalnim pravilom v ustavi, potem ostane edina varovalka pred takimi dejanji možnost referenduma. Torej, če fiskalnega pravila ni v ustavi, potem je nesmiselno oziroma menimo, da je škodljivo kakorkoli omejevati referendum. Ta vlada seveda predlaga to fiskalno pravilo na začetku svojega mandata, s čimer dokazuje svojo sposobnost samoomejevanja. Zdi se, da pa nasprotniki fiskalnega pravila
ne zmorejo te sposobnosti. Očitno vidijo sicer možnost prevzema oblasti, ne vidijo pa možnosti voditi države brez svobode, neomejenega trošenja, razsipavanja in zadolževanja. Če seveda ni možnosti misije, dokler imamo evro, tega ni možno. Nekaterih očitno ne moti možnost grškega scenarija in končno celo možnost izgona Slovenije iz evroobmočja. Včasih dobimo občutek, da si to celo želijo, in sicer ponovna uvedba dinarja, visoka inflacija ter ponovna sprostitev ropanja države preko državnih bank. Drugič, kaj vse smo slišali, ker na proslavi slovenske državnosti ni bilo simbolov rdeče zvezde. V prvi svetovni vojni smo se Slovenci borili za carsko Avstrijo, Avstro-Ogrsko. V drugi svetovni vojni smo se borili za komunistično Jugoslavijo. Šele pred 20 leti smo se borili in svoje življenje tvegali za samostojno, svobodno, demokratično Slovenijo. Zato ne vem, kaj ne bi na proslavi dneva državnosti delali prapori tistih zmagovalcev, ki Sloveniji leta 1945 niso prinesli ne svobode, ne demokracije in ne pravne države. Nekoč je Tito priznal, citiram, bila je torej državljanska vojna, no med vojno o tem nismo hoteli govoriti, ker nam to ne bi koristilo. Tako Tito. Kdor bi na proslavo na dan državnosti povabil simbole le ene strani državljanske vojne, bi torej hotel nadaljeval za državljansko vojno. Kdor usiljuje simbole prejšnjega režima, usiljuje nadaljevanje boleče razdeljenosti naroda, kajti pod temi simboli so nekateri sicer uživali privilegije, a drugi so trpeli preganjanje in krivice, če že niso bili pobiti. Spomin na državljansko vojno nas bo delil, vse dokler ne bomo sposobni kot ljudje medsebojno sprejeti tako ene kot druge. Ob teh praznikih nas torej lahko povezuje le spomin na osamosvojitveno vojno. Tretjič, ob taki zadolženosti države in tako izropanih bankah bi vsaka vlada, ki je učinkovita in se zaveda svoje odgovornosti, sprejela take ali še ostrejše protikrizne ukrepe. Ukrepi te vlade pa so sorazmerno blagi in pravično razdeljeni med vse prejemnike proračuna, pa še tole med tiste, ki imajo višje plače oziroma višje pokojnine. Pripravljajo se celo popravki, kjer ni bilo dosledno spoštovano načelo pravičnosti. A ker so se ukrepi dotaknili tudi borčevskih pokojnin, smo slišali stampedo kritike in zahteve o nedotakljivosti teh privilegijev v smislu ne briga nas država, ne brigajo nas drugi, ne damo svojih privilegijev, mi smo prvo razredni. Tudi ob preimenovanju vojašnice Franca Rozmana Staneta smo slišali neverjetno oster in oglašen protest. Franc Rozman Stan, katerega enota je v enem dnevu pobila tudi po 60 slovenskih mož, žena in otrok, je za nekatere očitno še vedno heroj. Še vedno obstaja sistem, ki iz enega največjih zločincev hoče narediti enega največjih herojev in iz enega najzaslužnejših in najbolj strpnih politikov, glavnega ideologa etničnega čiščenja, kot je pred dnevi zapisal časopis Delo in tako označil Jožeta Pučnika. Tudi ta vzorec razmišljanja in oblikovanja javnega mnenja poznamo iz prejšnjega režima, ki je bil značilen po tem, da je izničil tisočletna univerzalna pravila človeškega sobivanja, ne laži, ne kradi, ne ubijaj, in vzpostavil svojo moralo, ki se glasi lahko drugače. Laži, kadar ti koristi, kradi, če si naš, in ubijaj, da ohraniš oblast.
oblast. Nikoli doslej v samostojni Sloveniji še ni s tako silo se razgalil miselni vzorec, ki je Slovenijo tako tragično zaznamoval v prejšnjem sistemu. Zato smo zaskrbljeni nad tako silovito in usklajeno rehabilitacijo tega vzorca. Zaskrbljeni nad ohranjanjem možnosti, da bi se spet kakšna vlada tako razsipno in neomejeno zadolževala. Zaskrbljeni nad ponovnim usiljevanjem nacionalnega interesa in ponovnim vzpostavljanjem delitve državljanov na privilegirane in drugorazredne. Zaskrbljeni nad rehabilitacijo samovoljne politične morale, kaj je prav in kaj narobe, kdo je heroj in kdo nestrpneš ali celo sovražnik ljudstva. Zaskrbljeni nad vse bolj trdovratnim omrežjem, ki ga povezuje ta miselni vzorec, iz katerega in katerega cilj je polastiti se države, state capture. Vse to smo že izkusili v preteklosti, zato je naša zaskrbljenost toliko bolj utemeljena. Zato pozivamo vlado, da ustraja in prepreči vrnitev Slovenije v njeno preteklost. Toliko z vami. Hvala lepa, dr. Cukjati. Jaz bi sam poskušal napraviti neko sintezo, ki zadeva fiskalno pravilo in aktualne razmere v družbi. Bi se pri tem najbolj skliceval na, tako mi je, ko sem pripravljal to razmišljanje, najbolj ostalo v spominju in najbolj pritegnilo, razmišljanje predsednice gospodarske zbornice slovensko-nemške gospe Gertrude Karancove, ki je rekla, da sta pred Slovenijo v tem trenutku dve poti, ena pelje nazaj, pelje v finančno emisijo nizke realne vrednosti, grški scenarij, potrebni scenarij, ki žal se nahajajo na obrobju evropske razvitosti in propulzivnosti. Drug scenarij je tisti, ki smo ga v drugi polovici 80-ih let oblikovali, ki smo hoteli doseči maksimalno točko ali pa zenit narodnega potencijala, se pravi, da bi tisto, kar v resnici smo in zmoremo, se odražilo v gospodarstvu in v družbeni blaginji klimi. Mislim, da so predsednice nekoga, ki prihaja iz dežele, ki je že v začetku prejšnjega desetletja, se pravi Zvezna republika Nemčija, vzpostavila določene ukrepe, ki so je potem omogočili, da 2008 brez večjih težav premagala to krizo je danes v vseh pogledih svetilnih Evrope takšni drugačen, da so te besede zavezujoče tudi za slovensko javnost v času, ko se sprejema fiskalno pravilo. Pogled seveda človeka ne more ostati samo na zgledih iz tujine, mora se ustaviti v domovini, domovino kritično pregledati, in pri tem kritičnem pregledu domovine lahko ugotovimo, da smo vsi državljani še v mnogo čem in ogromno teh stvari se sploh ne zavedamo, talci naše preteklosti. Smo talci neresnice, smo talci zgodovinskih laži, ne omenem prvo. Rdeča zvezda nikoli in nikdar ni mogla biti simbol slovenske državnosti, tudi ni bila. Poskus Komunistične partije Slovenije, ki je uspel, da se porasti narodno-osvobodilnega boja, ni pomenil začetkov slovenske državnosti in ni pomenil ključno točko v razvoju slovenske državotvorne ideje, nasprotno. Ni mogel pomeniti, ker s tem ni logično povezan, nasprotno. Rdeča zvezda in poskusi, uspešni, žal uspešni za slovensko zgodovino, žal uspešni, poskusi prevzema narodno-osvobodilnega gibanja strani politične partije, so vodili v ideologijo internacionalnega socializma, v katere zavesti je bil narod kategorija, ki je odmrla, ki je mrtva.
Besede ministra nekdanjega in predsednika reform komunistične stranke, oziroma stranke naslednica komunistične partije Jugoslavije, da je bil eden največjih politikov tako imenovane SFRJ, Lepard Kardel, na smrtni postelji nosilec slovenske nacionalne ideje, so del te neresnice, katere talci smo mi vsi. Premislek tudi potem pove, upoštevaje to, da ljudje, ki so se v partizanskem gibanju izpostavili v smeri partije in v smeri zločina, za kar vemo po dokumentiranju fotografije pobite družine Črne, na kateri so tudi mladoletniki, izvršila pa je enota Franca Rozmana Staneta, kot tudi druge, ampak da se ohranijo fotografije, ne morejo biti zaščitniki in svetli simboli naše državnosti in njihova imena na počelih vojaškanskih predstavljajo suvereno voljo slovenskega naroda znotraj NATO, nimajo tam kaj početi, so popolno anahronizem. Mi smo talec preteklosti, s katero moramo presekati tudi na področju javnih medijev, žal. V družbi se ustvarja klima, ki ni propulzivna in ni naklonjena tej vladi, ki poskuša napraviti preboj naprej, ki poskuša Slovenijo potegniti iz tega smrtnega krča nezdravih ekonomskih odnosov in zadolževanja. Žal opažamo, da so mediji nekritično intonirani v rušenju samih naporov, ki niso napori samo za vlado, ampak so napori za celokupno narodno skupnost. Ves narod bo imel od tega korist. Tudi generacije, ki prihajajo, tudi ljudje, ki jih morda še ni, če se bo slovenska barka naravnala na pravo pot. V tem smislu človeka boli medijski stampedo, ki tako rekoč več ne pozna meja med dostojnostjo in nedostojnostjo, ki mu ni nič sveto, ki mu tudi velike postave slovenske osamosvojitve in ljudje, ki jim brez pretiravanja odločilno dolgujemo lastno državnost in lastno državo, kot vemo že ključni, niso več sveti. Skratka, na dan, ko bo slovenski parlament sprejemal fiskalno pravilo, želimo, da ga sprejme. Želimo, da je to uvertura ali pa korak naprej na poti osamosvajanja Slovenije od njene negativne preteklosti, da je to korak na poti nove sproščenosti in korak na poti nove državne, etične in vsakršne kvalitete v domovini, ki jo vsi ljubimo, nosi pa naslov Republika Slovenije. Hvala lepa. Zdaj se naša tiskovna konferenca nagiba v sklepni del. Mi bi bili zelo veseli, če bi bila kakršnakoli vprašanja, ki zadevajo ta prelomni čas, ki smo pričali, bomo poskušali po svojih močeh na nekaj najbolje odgovoriti. Prosim. Če vprašanj ni, potem se vsem prav lepo zahvalim za deležbo, zahvalim se medijem, ki so to prenašali in vas vabim, da sledite naprej našim dejavnostim, našem skromnem trudu za skupno dobrobit. Hvala lepa.